Lep pozdrav iz Music Maxa. Predstavljamo vam elektroakustično kitaro Crafter GLX 6000. Je grand auditorium oblike z izrezom. Osnovna plošča je iz masivne nemške smreke, dno in obod sta iz kombinacije palisandra in bubinge, vrat pa je mahagonijev z ubiralko iz ebenovine. Prav tako pa iz ebenovine tudi kobilica. Navijalci so Gotoh Gold 501 s prenosnim razmerjem 18:1. Kitara je opremljena z LRT premium predojčevalcem, z LCD oglaševalcem in notch filtrom. Uravnotežen in naravn zvok omogočata dva odjemnika. LR-Bax Element Pickup pod sedlom, drugi pa je Soundboard Sensor Pickup. Če želite videti še več predstavitev iz Music Maxa, se naročite na naš YouTube kanal.